Pozdravljeni v kvizu Nimaš pojma, kjer ni zares pravil in nihče zares ne zmaga. Zaradi trenutne epidemiološke situacije se je celoten kviz Nimaš pojma prestavil na internet. Čas pa je, da spoznamo današnje tekmovalce, ki se javljajo iz svojih domov. Naša prva tekmovalka je Marjana. Rada ima traktore s prikolicami in poje v pevskem zboru. Sopran, jaz sem sopran. Marjana, ste pa tudi absolutno prebliz, a greste lahko malo bolj stran. Ja. No, zdaj ste šli pa predaleč. Okej, nič hudega. Naš naslednji tekmovalec pa je Kajetan. Kajetan je strasten bralec mladinske literature in tudi on poje v pevskem zboru. A ne, nič več, so me ven vrgli. Nisem vedel, da moraš imeti hlače oblečene na koncertih. Okej, Kajetan, čas pa je, da izberemo kategorijo. Tisti od vaju, ki si bo prvi dal filter čez obraz, bo lahko izbiral med kategorijo lepila ter masa za keramiko in kategorijo zvok. Kajetan, čestitke, izbira je vaša. Jaz izbiram kategorijo zvok. Odlično, Kajetan, izbrali ste si kategorijo lepila ter mase za keramiko. Ne, izbiram zvok. Kajetan, samo šalil sem se. Seveda, da ste izbrali kategorijo zvok. A ja, ste me malo nahecali. Sem vas mala, ne da sem vas. Super, bravo. Čas pa je za prvo vprašanje. Tisti od vaju, ki bo prvi pritisnil na znak za ploskanje, bo lahko prvi odgovarjal. Prva, nisem bila pa prva. Čestitke, Marjana. Prvo vprašanje za 10 točk. V katerem literarnem delu se pojavi naslednji citat? Režija, prosim, da spustite zvočni posnetek. Avada kedavra. To pa ne bi vedela. A je to slovenščina? Jaz vem. Ja, Kajetan, žal niste vi na vrsti. Marjana, da vam malce pomagam. Gre za literarno delo, v katerem deček že v rani mladosti spozna, da je čarovnik. Spomini Luke Dončića. Ne, seveda ne, Marjana. Naj vam pomagam še z enim namigom. Poglejte svojega sotekmovalca. Kaj vidite? Ja, kaj vidim? Gospoda s slabim optikom. Ne. Takšno očaramo zato, ker ima takšno tudi Harry Potter. Harry Potter pa je pravilen odgovor. Čestitke, Marjana. Ne, zakaj Marjana? Jaz sem rekel Harry Potter. Marjana, prislužili ste si 10 točk ter depilacijsko kremo od Čupko od našega sponzorja. Super, to bo pa prav prišla za hrbet. Okej, Kajetan, sedaj pa je čas za vaše vprašanje. Ostajamo pa pri Harryju Potterju. Ja, oprostite, lahko se nekaj vprašam? Absolutno. Kakšno zvezo ima ta Harry Potter in kategorija zvok? Kajetan, vesel sem, da ste me to vprašali. Nimam pojma. Ste pripravljeni na vaše vprašanje? Ja, niti ne. Odlično. Kajetan, kaj je ta zvok? Nekdo, ki potegne vodo na stranišču? Pravilen odgovor! Sedaj pa je čas za glavno vprašanje. Kolikokrat je pisateljica J.K. Rowling med tem, ko je pisala Harryja Potterja, potegnila vodo na stranišču? Kaj? Ja, kakšno je pa to vprašanje? Tik-tak, čas teče. Ja, ne vem, 10.312-krat? To je napačen odgovor, Kajetan! Nimaš pojma! Pravilen odgovor bi bil seveda 20.364-krat. In sedaj, Kajetan, boste na vaših vratih zaslišali zvonec. Kaj pa je to? Rubež! Zato, ker ste napačno odgovorili na naše vprašanje, vam bomo sedaj vzeli televizijo, pralni stroj in traktor. A traktor lahko jaz dobim? Absolutno, Marjana. Ne, gospod, ne morete kar noter, to je moje stanovanje, gospod. Odlažite televizor. Mi, dragi gledalci, pa se zopet vidimo prihodnjič. Kaj pa bi vi hoteli, da pade na zemljo namesto dežja? Napišite v komentarje.